Če si a, zdaj malo bolj znanega urana ogledamo, še z enega drugega zornega kota, čisto fizično, ali če hočemo, astronomsko, to je. Neko telo vidno s teleskopom, prilično daleč od tu, ki je neke barve. Različne slike imamo, od neke zeleno-modre, celo do vijolične. Mne znano je to, da tako kot Saturn, ki ima svoj prsten, ki ga v vsej simboliki, torej planetarišemo v simboliki navadno s Saturnom, ker drugače je to navadna krogla, ampak Saturn ima pa tisti prsten in rečemo: Ah, to pa progotovo hoče reči, da je planet. Nekateri celo vedo, da je to Saturn. Ne vemo pa, da jih ima Uran tudi. In še več Uran, sploh ni enega, ampak ima devet, oziroma vsaj devet. Ima tudi 27 lun, prva je bila odkrita že 1787, to je šest let po odkrivanju planeta, so že odkrili tudi njegove lune in jih odkrivajo, stalno znova. Podobno se dogaja z Jupitrom in Saturnom, pri katerem je, pri nobenem od teh treh števil je tudi konstantno, ker se ne ve, če bo naslednji teden odkrita še kakšna. Sedmi je po vrsti od Sonca, po velikosti pa je četrti. To se pravi, da to sploh ni majhna zadeva v tem našem vesolju, oziroma sončnem sistemu. Njegov premjer je celo 51,800 km. To je precej velika zadeva. Njegov obhodni čas okoli Sonca je 84 let, zato je ta polovica tega obhodnega časa 42 let. Je eden od najbolj ključnih trenutkov v človekovem življenju, kaj ti. Tu se ponovno združemo, nekako rečemo, nismo še za staro šaro. Dobimo neke vrste uh, novega zagona. Približno tako, kot bi nas v neki letargiji, ko smo že prišli do neke vrste rutine, nekdo malo uh, spodbudi z elektrošokom. Približno pri 42 letih je ta uranov vpliv običajno zelo viden. Uh, Vrti se razmeroma hitro, čeprav je toliko velik, se vrti hitreje kot zemlja, v 17 urah in še nekaj čez naredi en krok. Sicer pa je ta ogromna krogla sestavljena v veliki večini iz vodika, nekaj helija, pa nekaj metana je še zraven, to se pravi, prilično neprijetna zadeva, če ne upoštevamo tudi tega, da je od sonca že tako daleč, da so tam tako nizke temperature, da je prav gotovo nemogoče kakršnokoli vrsta življenja na nebu. Če nadaljujemo svojo pot po astroloških hišah, pri katerih smo v prejšnjem posnetku nekako pogledali, prvih šest, nadaljujemo, seveda, zdaj z naslednjo, to pa je sedma hiša. V sedmi hiši je uran približno toliko dobrodošel kot v peti. Ti dve sta namreč nekako. Medsebojno sorodni, oziroma povezani, zakaj gre peta hiša, hiša ljubezni. V nekoga se zaljubimo in imamo rožnata očala, in je vse v svetu strašno lep. Potem kasneje, recimo se poročimo in je vse v svetu še vedno lep, vklepajo dokler pač je. Kar pomeni, da. Če govorimo o sedmem polju, ki je analogija sedmemu znamenju, sedmo znamenje je tehnika, tehnika si želi harmonijo. Tudi poročilo se je za to, da bi imeli harmonijo, da bi skladno ustvarjali v dvoje, šli skozi eh, življenje mirno, brez nekih. Vsi smo seveda prepričani, več imamo na začetku, da bo to tako. To se pravi, da cela stvar nekako harmonično teče in je dobro. In kaj zdaj tam dela Uran? Ja, dela tole, vse čas dela tole. Dela pravzaprav na nek način nemir, dela zgago, dela stalno, stalno ne, ne, nekaj, ne, nekaj, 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 nekaj trenja. Uh, zato je po nekih astrologih, omenil bi recimo samo pri nas, dobro znanega Mileta Duporja. Uh, Uran tukaj ne, ne dobrodošel do te mere, da je Dupo rekel, da uran v sedmih hiših nima kaj skrati in na nekem drugem mestu, v svoji knjigi celo rekel: Če je uran v sedmih hiših, potem je to prav gotovo ločitev tega zakona. Uran vsekakor prinaša ločitve in vendar poznamo tudi primere, da se nekdo z uranom v sedmih hiših ne loči. Je pa res, da so to zelo posebni primeri. Ker morata oba biti izredno pametna, da bi to nekako zvzela. Uran se namreč z neko silino harmonijo ne strinja, kajti ne strinja se s tradicijo, ne strinja se z autoritetami, ne strinja se z mernim tokom, vse to ga preprosto spravlja obživce in potem nekaj napravi. Oni oporniški pravijo, jaz hočem drugače. Kako torej lahko? Snujemo neko harmonično vezo za 20 let, če imamo pa v hiši nekoga, ki pravi, da nikoli ne bo tako, kot smo se zmerili, ampak mora biti drugače, mora biti nekaj novega. Torej, to je zelo naporna zadeva. Če ga pogledamo skozi zornik od 8. hiše, rekli smo že, da je 8. hiša, finančna hiša. V Rani je tukaj prilično dobrodošla stvar. Če že ni postavljen zelo slabo, kaj ti je postavljen zelo slabo, torej v odnosih s slabimi planeti, in še kaj, da ne kompliciramo preveč, takrat seveda to pomeni izgubo denarja ali pa veliko izgubo denarja ali pa nenadno izgubo denarja skozi druge. Kaj ti osma hiša je na nek način prenesena hiša drugih, skupne finance ali tuje finance, finance drugih. Kaj pa bi to lahko pomenilo? To so zavarovalnice, repičnine, krediti, delnice, vse take stvari, med drugim, tudi loto. Še ob nekaj dobrih astroloških položajih, recimo peta hiša, pa še kakšno dobro postavljeno Jupiter, pa Uran v 8, pa pojdimo stát tamleh v Kiosku, ker imamo vse šanse, da bo od tega kaj. Če smo rekli pri drugi astrološki hiši, da uran zna dobro koristiti priložnosti, v osmih hiših to počneš še kvečjimu bolje. Če govorimo o borzah, o delnicah, kot in tako naprej, se lahko predstavlja v nekoga, ki zelo dobro in pravočasno, ali pa celo še prezgodaj dobi informacijo, kaj se v tem trenutku najbolj splača in to je ta uran. Deveta hiša je razmeroma mirna hiša. V nobenih mirnih hiš ni najbolj prijazna zadeva. Deveta hiša je hiša znanja. Če imate urana v devetih hiš in se ukvarjate z astrologijo, potem dobrodošli, to je krasen potencial. Če pa bi radi doštudirali svojo matematiko, ekonomijo, pravo ali kar koli takega, pa imate urana v devetih hiš, pa nisem prepričan, da vam bo to uspelo. Možnost zmenjave smeri študija je tukaj več kot velika. To se pravi, v neki točki rečemo, da to me več ne zanima, hočem nekaj drugega. Tako da iz tega zornega kota, Uran v devetih hiših, njima kaj početi, ni dobrodošel. Ampak ker smo vsi nekako človeški, krvavi pod kožo, pa si zamislimo neko študenta, ki gre študirati neko smer, za katero so ga pripravili starši. In tega on pravzaprav sploh ne bi rad študiral, no pri njemu je uran seveda kako dobrodošel, ker mu da možnost lepo preklopiti v nekaj, kar bi on rad študiral. Recimo, Sicer pa je uran raz, v devetih hiših razmišljanje na drugačen način, to je nestrinjanje s tistim, kar je, to je skepsa, ki je že a, vgrajena po. Kot bi računalničari rekli, da je bilo default, kar pomeni, da nič ni kar tako, kot se reče, ampak da imamo to, če je res. To se pravi, vedno mora biti nek sam neodvisni uh, dostop ali postopek, da se reče, do, da jaz vidim, če je res. To so ljudje, ki iznajdijo nove načine, nove filozofije, nove religije. Kajti tudi religija je stvar Devete hiše, se pravi, uh, um zelo uh, visokega dometa. In pa unika je neobremenjen z nekimi starimi učenji. Iškušuje jih, spoštuje, vendar pa jih ne spoštuje do te mere, da bi se po njih ravnal in rekel: 'Vejo, ja, kot so rekli, tako pa je'. Uran tega ne pozna. Uran v, v desetih hiših, hiših poklica, hiših službe, statusa, govori veliko stvari. Prva, morda še najboljša je ta. Da zna tak človek zelo dobro izkoristiti vsak ugoden veter, ki ga bo postavil še kakšno stopnico više. Ta bo prvi zraven. In bo vse svoje okoliščine, vse svoje potenciale uporabil natančno tako, da se bo pokazal kot ravno praviški za tisto, še preden bodo tisti, ki odločajo, uspeli razmisliti. In seveda še veliko bolj preden še ostali kandidati pridijo zraven in se pokažijo. Stvar je že oddana, zato ker je človek bil prvi zraven. Po drugi strani, seveda, pa ni najboljši ta položaj za neko stalnost v službi. In še najbolj, kar je tukaj slabega, škoduje tistim, ki delajo nek rutinski posel, to je znotraj štacanje plastičnih zamaškov, vem, kontroliranje žarnic v neki fa, fabriki. Ne. Ta ne bo zdržal dolgo. Tisti, ki ima uran v, v desetih hiših na nek način zahteva. Ali pa v oklepaju pričakuje razmeroma veliko stopnjo samostojnosti pri odločanju in ker, je, ker je sposoben takega odločanja, je tudi dobro, da jo dobi, če seveda ustreza ostalim pričakovanjem oziroma raznim normam. Uh, še več od tega je možno, da je to človek, ki v neki točki zapusti nek proces in odide na svoje. To se pravi, da se neodvisnost s tem uranom, deseti, pokaže kot neodvisnost v moji življenjski poti, karieri oziroma pokoju, samostalnost. Če ni od tega nič, potem lahko rečemo, da če drugega ne, potem je to veliko menjav službe, po možnosti nenadnih menjav službe ali pa celo menjave poklica. Do zdaj sem to, potem pa obrnem list in od tu naprej. Sem pa nekaj popolnoma drugačnega, kar s tem prvem nima nič skupnega. To je recimo ena od značilnosti Urana. Uran v enajsti hiši, če smo rekli, da vlada vodarjo, vodar pa je enajsto znamenje, je v svoji vlastni, v svoji vlastni hiši, torej tam, kjer je nekako najmočnejši. Na ta način kaže. Najboljše od tistega, kar smo o vodnariu ali o uranu rekli, to se pravi drugačnost, usmerjenost k jutri. Če je nekaj včeraj, uran že tega itak nima. Ampak, če ima nekdo urana v 11. hiši, tudi če je neko zelo tradicionalno, tradicionalistično znamenje, bo tukaj kršil neke poti in bo šel popolnoma po svoje. Torej, izumitelji, ljudje, ki skrbijo za svet, za globalno dobrobit, to se pravi, ljudje, ki skrbijo, kam se ta svet giblje, da bi bilo dejansko vsem ljudem boljše, utirajo nove poti, dajo nove informacije. To so ljudje, recimo, z Uranom v 11. hiši. Ljudje, ki imajo neke odpuljene, boemske prijatelje, drugačne od vseh ostalih, mame se v takšnih slušalcih držijo za glavo, in podobno. In za konec. Omenimo še uran 12. hiši, tisti zadnji, neprijetni, nikoli na nek lep način omenjeni. Uran je tudi tukaj, seveda, izjema, uran je pač drugačen, kjerkoli je, je drugačen, tudi tu je drugačen. Uran 12. hiši pomeni neke vrste skriti vrt. To pa pomeni, da je neka, nek, moje, nek moj hobi, nek, nek moj hobi, nek moja aktivnost. Kijo imam rad, ki jo držim v svojem srcu, in pustite mi pri tem, kar delam, ne mešajte se v to. To se pravi. Če je 12. hiša pasivna hiša, nekaj, kjer se skrivamo, nekaj, kjer nič ne napravimo, nekaj, kjer se prepuščamo, uran tudi to spremeni. S svojim elektrošokom tu prinese na nek način Vekunička, to se pravi, da, da ta delo iza zastora na nek drugačen način, z nekimi novimi idejami, ne sicer frontalno, čisto direktno, ampak počasi jih nekje, recimo, prinese in jih upelje. Predvsem pa zna si najti svoj. Kotiček, v katerem ima mir, se naplni baterije, v katerem nekaj počne, in to je aktivna stvar, ne pa pasivna, kot smo imeli še priliko v 12. hiši videti pri nekaterih drugih planetih. Smiljenje samem sebe, depresija in tako naprej. Uran 12. hiši tega ne pozna. Če gremo v Uran, v znamenju Raka, to je 49 do 65. Uh, tukaj nam daja spremembe, povezane z um, lahko direktno, z, z narodi, z državami, s temi stvarmi. Uh, tukaj piše državni strajk, straj, ki ustaja v vzhodnem Berlinu, ljudska ustaja na, na, na Mačarska, torej narod se upira, lahko je narod in imamo nekaj upore. Uh, za svobodo in tako naprej. Druga stranka je, je pa, da so začeli uporabljati uh, reke. Mislim, takrat so že prej, ampak takrat so, se je to zelo, zelo povečalo in takrat so nastale uh, največje hidroelektrane na svetu. Um, Zanimivo je, če pogledamo ne, rak kot neka reka, kot neka voda, in potem pač uran, elektrika, ki nastaja, ne, kot pomembno. Zdaj v osebnem, v osebnem horoskopu, če deluje, če je kot in tako naprej. Povedali, da delujemo šibkejš, potem to naredi človeka, uh, malo bolj povezanega z domači, s družino, z družino, z domom, tudi s državo, uh, um, kot da se hoče upreti tam, da, da se ne počuti barno, nedobro, znotraj, uh, okolja, ne dobro, ne mirno znotraj teh okolij. Da rabi nekaj spremeniti v tem smislu, da rabi ne vem, ali se izseliti ali drugami iskati druge sreče, Kod da tam ni najbolj miren. Uran v znamenju Leva od 55 do 62 prenaša velike spremembe v umetnost, prenaša več moderne tehnologije v umetnost, tako bolj poudarjene so te razlike. Tudi električne igrače, igralni avtomati, novi pristopi v pedagoškem pogledu, manj avtoritativni, kot je uran, ki to razbija. Um, na splošno, pa na osebni ravni, uran je v izgonu, leo bi rad bil ta glaven, ta pomemben, središčen, uran pa govori o, o nas, o človeštvu, o skupnosti. Uh, tako da potemč. To lahko deluje, v bistvu, da doda neko nekompromisnost, upornost avtoriteti, nestrpnost do vsega, kar je veliko pomembno, samo pomembno. Uh, lahko pa tudi eno tako nervozno uveljavljanje vlastne volje, ne, izpostavljanje sebe. Ampak spet smo rekli, da je to poenaudij mirni vpliv, kaj je generacijski vpliv, potem imamo urana v devici. Protesti delavcev, to bi bila tako tipična kombinacija. A, to je 62 in 68, glavno tudi več tehnike, moderne tehnike na delovna mesta v proizvodnjo, tako torej, počasi računalniško vodena, serijska proizvodnja, a, nove terapijske oblike zdravljenja in podobno. Torej, na osebni ravni v devici. Dodaja stress, uh, da je stress v vsako delo, ki ga človek dela, uh, kot eno nemir, kot eno nezadovoljstvo, kot eno uh, lahko zelo inteligentno povdarja, kar je tudi ena od pametnejših znamen. Urad vdevici poudarja to kombinacijo, mislim, da ta kombinacija poudarja intelekt, uh, razmišljanje, intelektualni razvoj. Uh, vendar je tu tudi zelo, zelo veliko enega, nevira, enega stresa, enega hitenja. Splošno v vsakodnevni ravni ni treba pri delu, in tako naprej. Pozitivni stvari pa lahko je, da smo prijazni v delovnem okolju, sodelavci najdemo prijatelje in podobno. V oran v tehnici. Od 68. do 74. je to pač čas hipovskega, to je pač čas, čas božanskega ljubezni, tehnica je povezana s ljubeznijo, s partnerstvom. Uran pravi, da je treba nekaj spremeniti, ne? nekaj drugačiti. Da je več svobode na to področje, tudi božanski zakon, bolj tolerantne oblike skupnega življenja, ne navadne umetniške oblike, elektronska glasba. Jaz mislim, da je uran v tehniki v veliki meri povezan tudi z kitarami, z, z, um, z to vrstom glasbe. Um, ampak nasplošno nam doda meni resen, meni zavezujoč, meni tradicionalen pogled na zakonsko skupnost ne, in na spolnost in na vse te stvari. Na osebni ravni uran v tehniki uh, lahko daja večni mir v partnersko življenje. Če to bolj izpostavljeno, večjo potrebo po, po tam, da si sam, da si samostojen, da, da nisi v odnosu, uh, po drugi strani pa lahko prenaša ločitve, uh, večja verjetnost zlomov, partnerskih. V Rannu Škarpionu od leta 75 do 71 to še bolj poudarja, uh, še bolj poudarja tukaj gre pa pravzo za svobodo spolnosti in tako naprej. Uh, Vendar na tej točki je to pika kombinacija, zaradi tega, ker res imamo to polno revolucijo, in tako naprej, ampak imamo pa zelo um, uh, dramatične spremembe, težje čase, krizne čase in tako naprej. V pozitivnem smislu, ki gre pa pri Škorpionu za raziskovanje, pri Uranu, pa za modrost in da sploh ga povezujemo z znanostjo. Lahko zelo, zelo velik razvoj tega raziskovalnega raziskovanja v znanosti. Zdaj, če gremo v Uranu škorpionu na osebni ravni, prenaša človeka z neko globokim, nenavadnim posebnim vedenjem, nekoga, ki ga zanimajo stvari, ki so skrite, ki so tamčne, ki so posebne, ki, ki, ki niso tako zelo učitne in vidne. Tako da v bistvu v psihičnem smislu je lahko zelo naporno. Ker lahko dajemo svobodo tudi našim najtemnejšim delom, oziroma najkamnejšim delom naše narave, tam čustvenim bolečinam, lahko je pa transformativno v smislu, da preobražamo neke svoje bolečine, neke svoje um, trpkejše dele in jih uvidimo in, in napredujemo. <guljata> Uranovostrelci v Strelci osnovi je dokaj odprta zgodba, to je bilo od leta 82 do 89. Um, Nasplošno daje večjo potrebo po neki svobodi, uh, miselni svobodi, filozofskem pogledu na stvari, nek razvoju filozofije, spremenbi v filozofiji, spremenbi v, filozofi, v veri, uh, bolj um, svoboden pogled na vero, menos dogmatičen, bolj svoboden, bolj odprt in tako naprej. Na zasebni ravni pa predstavlja potencial zopet neke modrosti, razvijanja modrosti, razv... novih spoznanj, intelektualnega razvoja in tako naprej. Tak filozofski tip uma nam lahko da, ne. ampak spet me ne, <gled> ne pozabate. Da, to, da so ti vplivi šipki. Na uranu v kozorogu, to je 1989 do 95, torej kaj, nam, kaj nam uran lomi, ko pridemo v kozorog državne sisteme. In mi, slovenci, smo direktno doživeli to. Ne? In ne samo slovenci, še marsikaj drugje se je dogajal ta isti lom, da so pač komunistični sistemi so se, se rušili. Uh, in uh, torej dejansko gre šlo za preobrazbo sistema. Ne. Vedno, ko je kozorog, zdaj imamo plutona v kozorogu. Pluton dela počasne spremembe družbenega sistema. Ampak isti, isti cilj ima preobrazbo. Uran naredi na hitro preobrat, kot je ena revolucija, bitka, boj hitro, obrn sistem. Ne. Ljudstvo se upre in tako naprej. In uh, imamo potem te hitre premembe, da smo jih bili deležni in jih poznamo, zdaj ta Plutonovski, lahko Plutonov še govorili, pa deluje bolj počasi, pa spreminja družbo zelo, zelo počasi, pa zelo, zelo korenito. Uranj kot zelo osebno, tako po eni strani. Oh ja, po eni strani uh, lahko da človeka napetost, ne? po drugi strani nam lahko da upornost do vsega, kar je tradicionalno, staro, uh, stabilno. Uh, To je ena taka trda kombinacija, to kombinacija je zelo rana kombinacija, vedno trša kombinacija, dašne, ostre narave, težke narave. Torej, spremembe niso nikoli lahke, ne? spremembe so vedno skozi neko trpljenje, skozi neko, niso samo površinske, so globije, so teže, so zahtevnejše. Pri ljudeh s to kombinacijo. Mogoče je to tudi težje najti v poslu, oziroma je velika potreba po tem, da smo poslovno samostojni ne? in da uporabljamo svoj intelekt, svoje intelektualne sposobnosti na poslovnem področju. Tržna kombinacija. Zdaj, v Uranu v vodnari od 96 do 2003, to je enostavno dobra kombinacija, ko Ranje tam v svojem domu in se fino počuti in prenaša spremembe. Na vseh možnih nivojih, na družbenem nivoju, v smislu, da, je, da so družbe vedno bolj odprte za pomoč drugim, vedno bolj socialne. Ta socialni element družbe je zelo, zelo poudarjen. Um, potem imamo naprej povezovanje v skupine, skupinska delovanja, skupine so pomembne. Postanejo resnično pomembne. Veliki razvoj tudi na, na, na področju astrologije, velik razvoj na področju fizike, uh, velik razvoj na področju tehnologije, ne, velike spremembe. Veste, mi, mi pozabljamo, da mobitele nimamo kar odvedno. Ne. To je bil čas, izjemen čas, ko se je zadeva dejansko začela tako grozno širiti in tako razvijati. Tako komunik hitra komunikacija, še pospeševanje, in tako naprej. Uh, to nam dejansko vsem pohitri življenje, ne? uran v znamenju vodnarja, ampak tudi prenaša nek občutek sobode, prijateljstvo je pomembno, uh, skupni cilji so pomembni, humanoš, človeškost. Uh, za duhovni vidik je to en zelo, zelo lep čas, ne? lahko čas razvoja, in tudi za znanstveni vidik je lahko en velik čas razvoja. Vendar jaz mislim, da se tega obdobja kar tako pozitivno spominjamo. Ljudje lahko nazaj, ne? neka viška, nekjena um, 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 višina je v lane uh, v tem intelektualnem smislu. Ne? Um, in v smislu razvoja, uh, zdaj na osebni ravni, to daje dober temelj za neko, ki je bistor, ki, ki je pred časom, uh, ki se je spoznala tehnologijo, moderno in tako naprej. Otroci rojeni v tem času nas bodo prekošali v vrtcu daljnjih, tako da si tudi predstavljati, da bomo mogli, da je to njihov svet, to je čist njihov svet. Um, a, tako da v osnovi so. Pozitivna je neka podlaga, ne? intelektualno sploh pozitivna podlaga. No, uran v znamenju rib od 2003 do 2010. Na splošno, uran v znamenju lahko prenese neke nepričakovane spremembe na, v zadevah v, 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 v crkve, vire in vsega tega duhovnosti. Nove, nove, nove duhovne virske skupine, a, velik premik lahko v zavesti, duhovni, res lahko velik premik. Na tem tehnološkem a, vidiku je zdaj pa a, internet tisti, najpomembnejši pa video zadeve, videoposlike. Video, to je ta tisti premik, ko gremo. Iz urana v vodnare, v uranu ribe. Ribe so povezane z filmom, s sliko, ne, z vizualnim delom, umetniškim in zdaj imamo ta preklop iz slušnega, pogovornega prenašanja informacij v informacije, ki se prenašajo tako skozi sliko, da se vidimo ne, in, in tako naprej. Um, to je ta Skype in podobne zadeve preki interneta. No, tako da je bil ta napredek v tem smislu, v duhovnem smislu, zelo, zelo, zelo dobra podlaga, tudi za astrologijo je bila dobra podlaga. Hkrati, ker je bilo v tem času mogoče kot dodatek, je bil tudi Neptun v znamenju vodarja. In uran v znamenju rib. In to pomeni, da sta bila v medsebojni recepciji, mi rečemo, ne? da sta si zamenjala dome, kar je resnično bolj plodno. Ni vsak uran v ribah lahko tako plodan, to, kar je bilo toliko bolj plodno, ker sta si zamenjala dome in je bilo na duhovnem nivoju resnično tisti vrhunec, višek in tako naprej. Ker zdaj lahko opazujemo z stopom Urana v Avna. Nek padec, ne? da lahko mi govorimo še o taki duhovnosti, ampak vidimo, da dejansko kriza naslomi, tudi duhovno in vtrajno. Višek duhovnosti je bil takrat, zdaj pa pač imamo druge skrbi in druge stvari, ki jih imamo za narediti. Upajmo, da bomo uporabili vse to znanje, ki smo ga v teh, teh 14 letih, prvo uran v vodnariu, pa potem uran v, v ribah, dosegli, razvili in tako naprej, tudi v teh novih zgodbih, v katerih gremo. Ne? Tako, no. To je, kar se urana tiče, ja, mogoče na oseben način. Uran v ribah ni najboljši oseben nivo, zdaj um, lahko nam poveča intuicijo, lahko smo v tem duhovnem uh, uh, pogledu, lahko nam prenese tudi spremenbo vere, ki je tašena. Potrebno po je, da spremenimo nekaj v duhovnem smislu, da naredimo neki preobrat. Lahko nam pa sam zelo, zelo znebi psiho in nam dela težave na tem področju. To so res šibki vplivi, tako da ne. Adin umetnost, pozablama se povedati umetnost, tako na širšem kot osebnem nivoju je uran v ribah, tisti, ki prenaša. Vznemirjen uh, je umetnost. Torej, umetnost je tista, ki vznemiri, ki, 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 ki je moderna, drugačna, ki te raz, uh, um, strese, ki te vznemiri. Ne? ne tista, ki ti daje nek ugodje, harmonijo in tako naprej, ne? ampak je tista, ki te šokira. Ne? Umetnost šokira. Ne? To je bilo nekje višek, ki je umetno šokirano. Uran v znamenju, v ribah. V ribah